Učenci, pozdravljeni. Tole, kar zdaj gledate, je zadnja ura geografije nadaljavo. A si morate misliti, zakaj? Prišli bomo namreč do konca snovi. Kakšno stvar manj bomo sicer povedali, kakšno stvar bomo skrajšali, ampak ja, to je to za letos. Vse, kar bomo v današnji uri naredili, je to, da bomo izpostavili nekaj glavnih družbeno-geografskih značilnosti, predvsem problemov Azije. In to bo naš naslov, ker pišemo DG pregled. Medtem ko pišete naslov, vse veste, kaj potrebujete: zvezek, atlas sveta, pa učbenik. Imejte vse to pripravljeno. No, in prvo ključno vprašanje, ki se ga bomo zastavili, najprej bomo šli kar na probleme. In sicer, kateri so glavni problemi prebivalstva v Aziji? Dva glavna problema bomo izpostavili. To ne pomeni, da samo dva obstajata, ampak te dva bomo izpostavili kot dva glavna problema. Prvi problem je prenaseljenost. Zdaj vam bom pa razložil, od kje prenaseljenost pride. Namreč, glejte, Azija, zdaj že vemo, je največja celina na svetu in po logiki bi se nam kar zdelo, da na njej živi največ prebivalstva. To je sicer res. Koliko vseh ljudi pa živi trenutno na svetu? Skoraj 8 milijard nas je že in več kot polovica, 60% ljudi približno živi od tega v Aziji. No, ampak pri geografiji tudi že dobro vemo, da se ljudje ne naseljujejo enakomerno, da so območja, kjer jih živi več, in območja, kjer jih živi manj, in da elementi pokrajine, naravni elementi pokrajine, v glavnem vplivajo na to, zakaj jih nekje živi več, zakaj pa nekje manj. In če bi teh dobre 4 milijarde pa pol ljudi v Aziji živelo enakomerno razporejenih po Aziji, te prenaseljenosti morda niti ne bi bilo. Ampak težava je v tem, ker so številna območja Azije za poselitev neprimerna. To zdaj že vemo zaradi podnebja, vemo, kje so ugodna in kje so povsem neugodna podnebja za bivanje človeka. To pomeni, da večina ljudi živi tam, kjer so bolj ugodna oziroma najbolj ugodna podnebja. In tam zaradi tega prihaja do velike prenaseljenosti. Kateri del Azije pa zdaj je tisti, za katerega velja ta prenaseljenost? Če odprete Atlas sveta na strani 90-91, kjer imamo Azijo, že poznamo, na katere enote smo Azijo razdelili. No, poglejte, kje sta Južna Azija in pa Jugovzhodna Azija. Za ta dva predela, za te dve enote Azije, predvsem velja ta problem prenaseljenosti. V ostalih predelih je pa Azija mnogo redkeje poseljena, ponekod skoraj povsem neposeljena. V puščavah živi zelo malo ljudi, pa tudi, če pomislimo, sever Sibirije, tundrsko podnebje, tudi tam živi zelo malo ljudi. Ali pa v gorah Himalaje, ne? Prenaseljenost. Pa se ne bomo ustavili samo pri besedi prenaseljenost. Je to prvi glavni problem. Moramo razumeti namreč tudi posledice prenaseljenosti. V Sloveniji se je težko predstavljati, kaj to prenaseljenost je. Ker nas živi precej malo in dokaj enakomerno smo razporejeni še tam po mestih, kjer nas živi zelo veliko, nas tudi slučajno ne živi tako zelo veliko, kot pa po azijskih mestih oziroma velemestih, je res ogromno ljudi.
No, in če je toliko ljudi, to pomeni prva stvar, kakšna posledica, vsakodnevna gneča, kjerkoli, na ulicah, na cestah, v trgovinah, vse posod, gneča. Druga stvar, za toliko ljudi je težko priskrbeti dovolj služb ali pa dovolj dobro plačanih služb. Pogosto so ljudje veseli, da sploh službo imajo, pa tudi če zelo, zelo malo zaslužijo. O tem smo se pa pogovarjali že pri gospodarstvu Zahodne Evrope, zakaj se tovarne selijo v Azijo pa Afriko, zaradi tega, ker je tam tako zelo veliko ljudi in premalo služb, in ljudje so pripravljeni delati karkoli, za kakršno koli plačilo, samo da delo službo sploh imajo. In zdaj si predstavljate, ljudje trdo garajo, ampak malo zaslužijo. Kakšno je potem njihovo življenje? Je bogato ali revno? Torej, posledica nam je jasna, logična. Posledica te prenaseljenosti poleg gneče je tudi velika revščina. Če so ljudje revni, si težko karkoli kupijo. Številni so tako zelo revni, da konec meseca jim zmanjka denarja za osnovno preživetje, za hrano. Še več, tudi če bi imeli dovolj denarja, je problem preskrbe s hrano vseh teh milijard ljudi izredno velik. Zaradi tega je naslednja posledica prenaseljenosti poleg gneče, poleg revščine, logično tudi lakota. In pa zadnja stvar, težko reči, katera je najhujša posledica, katera je najpomembnejša posledica, vendar, če ljudje nimajo službe, če ljudje nimajo niti za osnovno preživetje, a bodo potem takem hodili v šolo? Številni žal ne hodijo v šolo, ker jim starši šole ne morejo omogočiti. S tem pa, in to je morda ta najhujša posledica, kajti brez izobrazbe, vsaj brez neke osnovne izobrazbe ali pa brez nekega znanja, ki ti lahko omogoči nek poklic, da ti neko delo opravljaš, kako boš ti do službe prišel? Kako se boš ti kjerkati skopal ven iz revščine brez izobrazbe? Nikoli se ne boš. In tu se začarani krog glavnih problemov v Aziji sklene. Ljudje so torej zaradi te prenaseljenosti in iz nje izhajajoče revščine so tudi zelo slabo izobraženi. In seveda, dokler bodo ostajali slabo izobraženi, se ne bodo izkopali ven iz te revščine in začarani krog bo sklenjen. To je torej prvi glavni problem azijskega prebivalstva. Drugi problem je pa deloma vzrok za prvi problem, ampak vam ga bom posebej razložil. Temu problemu se pa reče demografska eksplozija. Demografska eksplozija. Pa dajmo najprej razložiti, kaj ta beseda v osnovi sploh pomeni. Eksplozija, vemo, kaj je to, da nekaj eksplodira. Vendar v tem konkretnem primeru nič ni, nobene bombe ni razneslo. Ampak bomo videli, da je to predvsem prispodoba za nekaj drugega, da je nekaj zelo naraslo. Zato moramo prej razložiti besedo demografski. Pri zgodovini ste prav letos že spoznali, pri grški, starogrški zgodovini, da beseda demos pomeni ljudstvo, da je demokracija vladavina ljudstva. Torej, demos je kako vse, kar se začne ali pa je v zvezi z demo, pomeni ljudje. Torej bi lahko nekako poslovenili ta izraz tudi kot prebivalstvena eksplozija. No, in če sem rekel, da je to eksplozija v prenesenem pomenu, kaj ta beseda dejansko pomeni? Ta beseda pomeni, da je število prebivalcev
v neki državi ali pa na nekem območju začelo izredno hitro, zelo močno naraščati. Število ljudi se je v nekem kratkem obdobju, v nekaj desetih letih, zelo, zelo povečalo. Torej je še bolj vplivalo na ta problem prenaseljenosti in vsega tega, kar potem ven iz tega izhaja, na gnečo, na revščino, na slabo izobrazbo in tako naprej. Zakaj pa je do demografske eksplozije sploh prišlo? Za odgovor na to pa se moramo vrniti tamle približno ene 150 let nazaj v preteklost. Ali še dlje, vse ni važno. Ampak do približno pred 150 leti je v razvitih državah tega sveta, oziroma v tistih državah, ki so bile takrat razvite, takrat je prišlo v razvitih državah šele do ene spremembe. Prej je pa za vse države na svetu veljalo naslednje. Splošno znanje je bilo zelo, zelo nizko, ker ni bilo še v veljavi osnovnih šol, obveznih osnovnih šol, nekateri vriskate od jeze, ko morate iti v šolo, se vam zdi, kako je to brez veze, ampak če ne dobite temeljne izobrazbe, boste ves čas živeli v neizobrazbi in ves čas v revščini. To smo 3 minute nazaj spoznali na primeru Azije. Ampak kar je pomembneje, osnovna izobrazba nam da tudi neko osnovno znanje, kako živeti, kako se obnašati, da bomo čim bolj, čim lažje preživeli v tem svetu. Poleg tega več, ko je izobraženih ljudi, bolj se širi tudi torej, zelo napredno znanje. In recimo tam nekje pred 150 leti je prvič prišlo do nekih pomembnih spoznanj na področju medicine, osebne higiene, na področju pridelave prehrane. In rezultat tega je bil, da je vedno več ljudi preživelo. Zakaj? Glejte, pred tem so imeli starši, so imele družine ogromno otrok. Oziroma, bolje rečeno, so mame rodile ogromno otrok. Vendar je velika večina teh otrok, precej jih je umrlo že v porodu, precej v prvih mesecih ali pa letih po porodu, precej v mladostniških letih in dejansko zelo malo jih je dočakalo odraslo dobo. No in kako so se torej obnašali starši prej, preden je higiena napredovala? Razmišljali so takole. Veliko otrok zelo malo umre. Zaradi tega je treba imeti veliko otrok, da bo na koncu vsaj eden, dva, morda trije, da bodo preživeli. Zaradi tega, da ko bomo mi starši, tako so razmišljali, ko bomo mi ostareli in nebogljeni, da bomo imeli vsaj nekoga, da bo za nas poskrbel v zadnjih letih našega življenja. Zato so imele vse družine veliko otrok. No, potem je pa medicina dosegla svoj napredek, higiena svoj napredek, več je bilo hrane, ni bilo več lakot, zaradi katerih bi ljudje umirali, ker ni bilo več lakot, so bili ljudje tudi imunsko bolj odporni, to pomeni, da jih tudi bolezni niso več napadale, oziroma da zaradi bolezni niso več tako zelo umirali. Ampak v mislih staršev se pa še nič ni spremenilo. Kaj je to pomenilo? Starši so še se vedno odločili za veliko otrok, ampak večina teh otrok je preživela. V tistem trenutku se je začela demografska eksplozija. Ti otroci so odrasli in so se tudi sami odločili za to, da bodo imeli veliko otrok. Zakaj? Ja, zaradi tega, ker so jim starši, pa stari starši govorili, mi smo vsi imeli veliko otrok, tudi ti jih moraš imeti. Sprva torej niso razmišljali, se niso spraševali o tem, zakaj so imeli sploh nekoč toliko otrok.
neka držanje pri tradiciji, pri spoštovanju staršev, ki so dobesedno od njih zahtevali, da morajo imeti veliko otrok, to jih je tudi držalo pri tem, da so še sami imeli veliko otrok. In vidite, tu, v tej točki, je začelo prebivalstvo zelo skokovito naraščati. To so doživele razvite države Zahodne Evrope, to približno nekih 150-100 let nazaj. In v tistem obdobju se je število Evropejcev blazno povečalo. In kam so vsi ti Evropejci šli? Ja, odseljevali so se na tuje celine. Potem pa je po drugi svetovni vojni napredek higiene, medicine, zdravil, tudi boljša preskrba s hrano, dosegla v svet, tudi države v Aziji in v Afriki. No in takrat se je začela demografska eksplozija tudi v teh državah. In, kar je še pomembneje, v državah Azije pa Afrike se še ni zaustavila. Medtem, ko je bilo demografske eksplozije v državah v Evropi konec tam nekje pred drugo svetovno vojno. Zakaj? Ljudje so počasi začenjali dojemati, da toliko otrok pomeni toliko lačnih ust, pomeni toliko stroškov s tem, da se jih pripelje do izobrazbe, pomeni tudi veliko vprašanje, bodo lahko vsi sploh službo dobili. Zaradi tega so počasi starši se začenjali odločati za to, da bodo imeli vedno manj otrok. In nekje danes je v taki poprečni evropski družini sta med enim in dvema otrokoma. Malo je še ostalo družin, ki ima več otrok. K temu je zelo pripomoglo tudi splošna izobrazba. Ljudje so se, torej, so pridobili izkušnje, so se naučili zavedati tega, kaj na dolgi rok pomenijo velike družine, koliko vseh stroškov in vsega tega. In so se tudi zaradi tega začeli odločati rajši za manj otrok, rajši razmišljajo tako, bolje imeti enega, dva otroka, imeti v današnjem času je pravzaprav problem imeti tudi dovolj časa za otroke, ko službe, pustimo zdaj letele izredne razmere, ampak običajno so starši lahko zaposleni od jutra do večera. In seveda številni razmišljajo, če imam veliko otrok, koliko bom svojega časa lahko jim posvetil, zelo malo, in se zaradi tega potem rajši odločijo, da bodo imeli kakšnega otroka manj, pa bodo v njemu lahko tisto malo časa, kar ga imajo, posvetil in odvisno, kakšne imajo službe, nekateri tudi imajo zelo torej, slabe službe, a ne, in si mislijo, bom rajši toliko malo, koliko zaslužim, dal za enega, največ dva otroka, ne pa za veliko otrok. V tem trenutku, ko so ljudje začeli v razvitem svetu tako razmišljati, se je tam demografska eksplozija zaustavila. Je število prebivalcev nehalo silovito naraščati ali pa se je celo povsem ustavilo, ponekod zdaj celo v bistvu že število ljudi upada. Ker pomeni, da jih vsako leto umre več, kot se jih pa rodi. No, v Aziji do tega ni prišlo, do te spremembe razmišljanja še ni prišlo, zakaj pa ni prišlo? Zelo močna tradicija je in spet je problem, ker so ljudje premalo izobraženi. Tako, torej, ker so premalo izobraženi, se otroci ne uprejo staršem, ko od njih zahtevajo, da bi zaradi tradicije morali imeti veliko otrok. Ker enostavno ne najdejo nekih argumentov, zakaj pa ni dobro imeti tako zelo veliko otrok, po 10, 15, kot so jih imeli njihovi starši, zakaj je čisto v redu imeti enega, dva ali pa tri. Torej spet se vračamo nazaj k prvemu problemu, prenaseljeno, zaradi katere je izobrazba preslaba. Torej to vpliva še danes na demografsko eksplozijo, s čimer se je pa problem prenaseljenosti samo še povečuje. Ali obstaja kakšna rešitev za demografsko eksplozijo? V opisu v demografske eksplozije sem jo že nakazal. Dvig izobrazbe bi pripomogel k zmanjšanju demografske eksplozije, obstaja pa še en pristop, temu se pa reče
načrtovanje družine. Ampak tudi za načrtovanje družine se potrebuje izobrazba, zato da ljudje sploh vejo, kako načrtovati družino. Načrtovanje družine pomeni to, da se starši zavedajo, koliko otrok, torej da nimajo otrok zaradi tradicije, ampak da jih imajo zaradi tega, ker jih imajo radi, ampak tudi smiselno število otrok. No, in številne države, kjer je demografska eksplozija najhujša, so se z programi načrtovanja družine skušale lotiti tega problema. Recimo izpostavili bomo dve državi, kjer je problem demografske eksplozije največji. To sta dve največji državi po številu prebivalcev, Kitajska in pa Indija. Kitajska ima približno 1,4 milijarde ljudi, Indija 1,3 milijarde ljudi. Obe sta se tako zelo povečali zaradi demografske eksplozije. No in zdaj na Kitajskem, oziroma vse posod se lotevajo načrtovanja družine tako, da staršem ponudijo neke spodbude. Recimo, če se boste odločili za enega samega otroka, potem boste vsak mesec dobili neko finančno nagrado ali pa boljšo službo, kjer boste več zaslužili in vam bo zaradi tega vam in vašemu enemu otroku življenje toliko boljše. Potem, če se kljub tej nagradi družina odloči, da bo imela še drugega otroka, ponavadi to nagrado izgubi, kakršnakoli je že bila. Če se odločijo, to je pa zdaj potem odvisno od tega, v kakšni državi živimo. Če bi živeli na Kitajskem je vladajo komunistična partija, v 9. razredu se boste učili pri zgodovini, da je to totalitarizem, to pomeni, da so človekove pravice zelo omejene, pogosto tudi kršene. No in recimo Kitajska je, če ni šlo zlepa, je problem načrtovanja družin oziroma tistih družin, ki se tega niso hotele držati, reševala tudi zelo zgrda. To pomeni, da pri tretjem otroku je prišla takšna ali drugačna kazen, pogosto tudi kakšen zelo neprijeten, milo rečen pogovor z družino, zakaj imajo toliko otrok, in če je bilo potem še več otrok, so pa sledile še kakšne hujše, tudi zelo grobe posledice. Po drugi strani primer Indije. Indija je pa ima pa demokracijo, to pomeni, da tam so človekove pravice in tam so želeli vplivati na načrtovanje družine samo z raznimi spodbudami, ne pa s kaznimi. Če primerjamo te dve državi, Kitajski je dejansko predvsem z to grobo, s tem grobim odnosom do družin z veliko otroki uspelo učinkovito zmanjšati število družin z veliko otroki. Tako da precej kitajskih družin ima enega, dva otroka. Zdaj je tudi na Kitajskem že postalo čisto v redu, če imaš dva otroka, ker so bili tako zelo uspešni pri zmanjševanju demografske eksplozije. No, medtem ko pa v Indiji pa so dokaj neuspešni zaradi močne tradicije, zaradi zelo slabe izobrazbe najrevnejših, se ti še vedno odločajo za veliko otrok in vse te nagrade ne pomenijo toliko zelo veliko kot pa tradicija, ker ne dojamejo, da zaradi tega bodo vsi pravzaprav v njihovi družini živeli slabše. Oni se še kar držijo te tradicije. Tako, to je torej drugi problem demografske eksplozije, ki pa spet kot pri prenaseljenosti ima še nekaj pravzaprav enakih posledic kot prenaseljenost. Demografska eksplozija pomeni vir še enega začaranega kroga. Enakega začaranega kroga kot v bistvu prenaseljenost sama po sebi. Ker imajo starši veliko otrok, so v revščini. Ker so v revščini, je posledica in živijo v lakoti. Ker
nimajo denarja niti za hrano, kaj šele za izobrazbo, imajo slabo ali pa nikakršno izobrazbo. In ker imajo slabo ali pa nikakršno izobrazbo, a bodo kjerkrat lahko prišli do neke solidne službe? Ne bodo in bodo vse čas ostajali v revščini, in spet bodo imeli veliko otrok in začarani krog po sklenbi. Tako, to sta bila dva glavna problema prebivalstva v Aziji. No, naslednja stvar, naslednja tema, na katero gremo, je pa verska sestava, versko prepričanje prebivalcev Azije. No, in vprašanje bo takšno: katera verstva izvirajo iz Azije in iz kje? Hecno, zanimivo, nenavadno je to, da vsa največja verstva tega sveta, kar vam padejo na pamet, izvirajo iz Azije. To pomeni, da so njihovi ustanovitelji, začetniki, da je do izvora tega verskega prepričanja prišlo v Aziji. In bomo pogledali za vsa ta največja verstva, iz katere današnje države izvirajo. Začeli bomo torej kronološko gledano z najstarejšim verstvom, to je judovstvo. Judovstvo se je začelo v današnjem Izraelu. Prav tako v Izraelu se je iz judovstva ven razvilo krščanstvo. Jezus Kristus, začetnik krščanstva, je bil namreč Jud. No, zelo blizu na arabskem polotoku v današnji državi Saudski Arabiji je prišlo približno 600 let kasneje do nastanka islama. Zdaj pa skočimo na sosednji polotok, na indijski ali dekanski polotok v današnji državi Indiji je prišlo do hinduizma. Hinduizem, o tem sem vam že pri reki Ganges povedal, je prevladujoča versko prepričanje v Indiji. Glavna lastnost hinduizma je, da njegovi pripadniki verujejo v številne bogove. Recimo, lastnost judovstva, krščanstva pa islama je, da verniki verjamejo v enega boga, no, hindujci pa verjamejo v cel kup bogov, med katerimi sta recimo za hindujce najpomembnejši trije: Brahma, Višnu pa Šiva. Ampak o tem več pri etiki. No in pa še zadnje verstvo, tudi zelo prisotno v Indiji, ampak torej po številnih državah južne in jugovzhodne Azije, to pa je budizem. No in voditelj budistov. Budizem izhaja iz Tibeta. Voditelj budistov se pa imenuje Dalaj Lama. Najprej za začetek. Budizem ni versko prepričanje, ki bi verjelo v kakšnega boga. Bolj je način razmišljanja. No, in vodja budistov se mu reče Dalaj Lama, to je enako, kot bi rekel, vodja katoliških kristjanov je papež. Torej, papež, to je funkcija te osebe, da si papež, ne? Tako se tudi vodja budistov imenuje Dalaj Lama. No, in tule imamo fotografijo zadnjega Dalaj Lame, torej trenutnega Dalaj Lame. Ok, zdaj pa gremo na gospodarsko razvitost. Pogledali bomo, katere države so gospodarsko zelo razvite. Torej, lahko bi rekli najbolj gospodarsko razvite v Aziji.
Mi že vemo, katere so štiri gospodarsko najbolj razvite države na svetu. A je tako? No, morali bi vedeti že, katere so te štiri države, kako grejo po vrsti: ZDA, Kitajska, Japonska in pa Nemčija. Torej, na prvi dve mesti bomo dali v Aziji zagotovo Kitajsko in pa Japonsko. Potem pa imamo še štiri majhne azijske države, ki se jih je navzelo skupno ime, hecno ime, Mali azijski tigri. No, to so pa Južna Koreja, Tajvan, Singapur in pa Hong Kong. Od kje pride to hecno ime Mali azijski tigri? Prvič. Tiger je žival, ki jo najdemo samo v Aziji. Da ne bom kjerkrat slišal, da so tigri v Ameriki ali pa v Evropi ali pa v Afriki. So samo v živalskih vrtovih. Izvorno so tigri živijo samo v Aziji. No, in tiger je močna žival. Te štiri države so majhne, ampak so se v kratkem času zelo razvile, postale gospodarsko zelo močne. Zaradi tega se jih je oprijel ta izraz mali azijski tigri. Torej, kad rečemo mali azijski tigri, mislimo te le štiri majhne, ampak gospodarsko zelo močno razvite države. Če te vprašam, kaj so to mali azijski tigri, mi to poveš, pa mi poveš tudi, katere so te štiri države, da se razumemo. No, še dve bomo dodali. Naslednji je Izrael, tudi tehnološko zelo, zelo razvita država, in pa ne nazadnje Združeni arabski emirati. Pri Združenih arabskih emiratih, to pomeni več teh emiratov, to so neke pokrajine, bi mogoče lahko temu rekli. Jih je združenih, to izraz Združeni arabski emirati, no in predvsem ta pokrajina Dubaj, kot del Združenih arabskih emiratov, velja za tisto središče Združenih arabskih emiratov, ki se je tudi najbolj razvilo. Kako zelo in zakaj, malo kasneje. Prej vam samo še tole pokažem. Kako zelo so se določeni predeli Azije gospodarsko razvili. Glede, to je Šanghaj na Kitajskem. Tole je fotografija, ki nam prikazuje Šanghaj nekoč, in to je fotografija, ki nam prikazuje isti del Šanghaja danes, potem ko se je Kitajska zelo v zadnjih 20-30 letih zelo močno razvila. Glejte, kakšna čisto drugačna zgodba, čisto drugačna situacija. No, zdaj pa Dubaj. Tole, kar vidite, je najvišja zgradba, kar jo je človek kdajkoli zgradil. Reče si Burdž Kalifa. In je v Dubaju. Dubaj ima ogromne količine nafte in skoraj bi lahko rekel po skandinavskem modelu, zelo pametno ravna s to nafto. Zaveda se, da je bo slej ko prej zmanjkalo in vse dobičke od nafte v glavnem vlaga v razvoj turizma. Kajti, zaveda se, ko bo nafte zmanjkalo, nafte več ne bomo mogli prodajati, bomo pa lahko prodajali turistične obiske naše države. In zaveda se, kaj privlači turiste. Turiste privlačijo nenavadne zgradbe. Če že nimaš lepe nenavadne pokrajine, pa saj nenavadne zgradbe. Zaradi tega so se trudili ustvariti številne atrakcije, ki bodo potem še dolgo časa privlačile turiste, tudi potem, ko nafte več ne bo. No, med drugim vam še nekaj pokažem, sam trenutek. Če v Google vržete noter Dubaj, vam bo tole pokazal. Tole je ozemlje Dubaja, obala Dubaja, vidite, da je nekaj nenavadnega, tlele v morju. Glejte, to pomeni ustvarjanje turizma, to pomeni ustvarjanje novih nenavadnih zgodb. V 9. razredu ima izbirni predmet turizem, takrat ves čas govorimo o ustvarjanju novih
nenavadnih zgodb tisto, kar privlači turiste. In kje vidimo tu nove nenavadne zgodbe? Lejte, v bistvu umetnost, da jo ustvarjajo otoke, recimo v obliki palm ali pa tlele, na kaj vas to spominja? V obliki sveta. No, in na teh otokih gor so hoteli, so vile. Lejte, takole, če pozumiramo, vsaka vila, vsaka hiša ima svoj bazen, svojo privatno plažo in tako naprej. To so stvari, ki stanejo nepredstavljivo ogromno denarja, da v morju v bistvu umetno ustvariš nov otok, ampak lejte, tudi potem, ko nafto, so si lahko privoščili, ker imajo toliko nafte, in tudi potem, ko nafte več ne bo, in bo to ostalo in bo še vedno prinašalo denar. Tako, no, kaj pa, to so bile najbolj razvite države. Kaj pa ostale, kako razvite so pa ostale države? Vete, ostale države so pa večinoma, milo rečeno, slabše do zelo slabo razvite. Torej, na kratko, grobo, ne bomo se spuščali v podrobnosti, načeloma velja, da so to slabše ali pa zelo slabo razvite države. Vendarle pa ne najslabše in najbolj revne države, te se pa žal večinoma nahajajo v Afriki. Več o tem pa drugo leto. Poglejmo še eno naravno bogastvo, ki je izrednega pomena v Aziji. Katero je to najpomembnejše naravno bogastvo in kje ga je največ? Ta odgovor nam bo izdal Atlas na strani 116. Odprite si ga in poglejte, kaj nam prikazuje. Torej, niso običajne barve, poln je nekih znakov, to pomeni, da je to tematska karta. In kaj nam že ta tematska karta prikazuje? Gospodarstvo. No, in zdaj se zazrite po tej tematski karti in skušate ugotoviti, katerega znakca bi rekli, da je na prvi pogled očitno največ. Kakšne barve je ta znakec in kaj nam ta legenda pove? No, gotovo ste ugotovili, da je to nafta in kjer je nafta, je tudi zemeljski plin, ampak predvsem nafta. No, in kje se nahaja največ te nafte, ali kje v notranjosti Azije, ali kje, ne, vidimo, da torej v Perzijskem zalivu oziroma ob obalah Perzijskega zaliva je največ te nafte, no in vidimo, da Saudska Arabija, pa že omenjeni Združeni arabski emirati imajo precej te nafte, pa potem še Iran, Irak, Kuvajt, Oman, Jemen. Ni treba teh držav vedeti, da se razumemo, samo toliko malo, da nam morda ostane v podzavesti, katere države so te, ki imajo v Aziji veliko nafte. In če kaj spremljate medije, oziroma ko boste kjerkrat začeli kaj spremljati medije, boste ves čas slišali, da skoraj da ne mine teden, da ne bi kakšna novica o teh državah v svet priletela. Zakaj? Zaradi tega, ker smo zelo odvisni od njihove nafte in seveda tudi od dogajanja, ki se tam dogaja. Če so tam kakšni nemiri, to pomeni, da to tudi vpliva na ceno nafte. No, in še eno vprašanje za zaključek letošnjega leta, kakšno je azijsko kmetijstvo? Začetek bomo torej dve vrsti kmetijstva, dve posebnosti kmetijstva bomo izpostavili. Prva posebnost je tako imenovana nomadska živinoreja. Kaj pomeni živinoreja, vemo, redimo živino, kaj pa pomeni nomadski? Nomadski pa pomeni tak, da se ves čas ali pa pogosto selijo. In takšna živinoreja je značilna. Pomislite, zakaj bi se nekdo hotel ves čas seliti? Ne pa udobno živeti v svojem domu. Ljudje so prisiljeni v nomadsko živinorejo tam, kjer je sušno celinsko podnebje v notranjosti
Azije, kjer enostavno so pašniki preuborni, da bi lahko celo leto živino tam pasali. Zaradi tega jo morajo vse čas ali pa zelo pogosto premikati. Zaradi tega ne živijo v hišah, ampak odprite si učbenik na strani 115 v tak, in imate dol spode fotko, ki vam prikazuje, kaj tisto, kar je v ospredju, je taka živina, ki se reče jak, ki jo oni redijo, v ozadju so pa tisto belo, so pa njihovi šotori, ker jim oni rečejo jurte, in ko se preselijo z enega območja na druga, enostavno to jurto hitro poderejo in že so na poti, in ko najdejo novo pašno območje, tam spet postavijo in to je to. Druga stvar, po kateri je pa Azija zelo znana, je pa pridelava riža. Lahko bi rekli, da je riž najpomembnejša kulturna rastlina za Azijo. Riž sodi med žitarice. No, in riž za rast potrebuje zelo veliko toplote in pa vode, zaradi tega, kaj mislite, katero podnebje bo mu najbolj ustrezalo. Pravzaprav mu najbolj uspeva monsunsko podnebje, kajti tam je veliko padavin ravno v času, ko riž potrebuje veliko padavin, in sušno ravno v času, ko rižu ne ustreza, da padavine so. Torej res idealno. No, in kako oni to pridelujejo? Najlepše vidimo v učbeniku na strani 116, ko na skici zgoraj, ko nam prikazuje različne faze v pridelovanju riža v enem obdobju, vidite, lejte, to je isto polje v štirih korakih. Na začetku riž potrebuje ogromno vode, dobesedno ven iz vode raste, to je takrat, ko je poletni monsun, ko je veliko padavin, ko so dobesedno poplave, potem pa, ko monsun mine, pa je potrebno, da je sušno, in takrat potem riž oni poberejo, požanijo. No, kaj pa tam še ena posebnost, pa obrnete na stran 124 v učbeniku, tam, kjer pa je neravno površje, tam pa poglejte fotografijo do spodaj, tam so pa uredili kaj, to poznamo že iz Sredozemlja, kulturne terase, no, in so jih takole, lejte, primer riževih kulturnih teras na Filipinih. S tem, dragi moji, smo v glavnem, na kratkem in v grobem, kakorkoli se le da jedrnato, izpostavili bistveno, kar je treba vedeti o družbeno-geografskih značilnostih Azije, in s tem smo, čestitke, prišli do konca snovi za letošnje leto. Saj veste, zdaj lahko tulite, vriskate, ploskate, copotate, tako da vas vsi sosedje slišijo, kajti za letos je to to. Veste, da smo pri geografiji ekopraktični, to pomeni, zvezka za sedmi razred za geografijo ne boste vrgli stran, ko se bo začelo poletje, pač pa ga boste lepo varno shranili, in v osmem razredu boste nadaljevali zapisovanje snovi v ta zvezek, ki ga imate zdajle pred sabo. To po ekološko ne bo, ste kupovali novega zvezka za brez zveze, in to bo praktično, kajti nekatere stvari, ki smo se jih letos učili, jih bo treba še vedno znati tudi v osmem razredu, takšna pač je geografija, in takrat boste samo pobrskali po zvezku iz sedmega razreda, kje že to piše, so osvežili svoje znanje, in to bo to. Tako, dragi moji, škoda, ker smo za obravnavo snovi zaključili na takšen način, kot smo, da nismo mogli osebno v razredu, ampak takle imamo, pa takole se dajemo, pa se bomo še naprej, kolikor se le da, se bomo že znajdeli. Tako da, kaj ne rečem, za zaključek veliko zdravja, pa upam, da se čim prej osebno spet srečamo pri pouku. Srečno!